Pozdravljeni. Letos je skupina celjskih slikarjev Pro Tempore pripravila že 10. jubilejno razstavo v prostorih Fakultete za logistiko Celje. Fakulteta za logistiko jim torej že 10 let nudi gostoljubje, kar skupina z veseljem in srčno rada izkoristi. Pripravili so nov cikl, ki je nastajal od lanskega do letošnjega decembra. Letošnja njihova razstava ima še posebno slavnostno obeležje, saj člani z njo obeležujejo 10-letnico skupnega delovanja. Skupino Pro Tempore sestavljajo Vlado Geršak starejši, Juri Godec, Daniel Hrovat, Zoran Jošič, Stane Petrovič Čonč, Božidar Ščurek in Ljuban Šega, ki se na pričujoči razstavi predstavljajo s 35 svojimi deli, večinoma večjega formata, vse pa so jih ustvarili od lanskega decembra. Vsem 7 avtorjem je skupna ljubezen do likovne umetnosti in ustvarjanja, resen odnos in odgovornost do dela in zavedanje, da brez nenehnega dela in osebne rasti tudi ne more biti napredka v kvaliteti stvaritev in njihove sporočilnosti. Slogovno so si različni, a jih hkrati povezuje poetika brezmejnega likovnega izraza, ki si ga vsak oblikuje po svoje. Zato najdemo v njihovih delih elemente realizma, figurativnosti, abstrakcije, še največ pa je ekspresionizma. Pri svojem delu uporabljajo različne slikarske tehnike, grafične in kombinirane tehnike ter nenehno raziskujejo možnosti izkoriščanja likovnega polja za svoje ustvarjalne ambicije. Letošnjo otvoritev razstave so s koncertom pospremile 3 mlade citrarke pod umetniškim vodstvom profesorice Irene Tepej. Udeležilo pa se jo je izjemno lepo število ljubiteljev slikarske umetnosti in ti so res imeli kaj videti. Saj so vse razstavljene slike izjemno skrbno izbrane in na visokem kakovostnem nivoju, kot se za počastitev 10. obletnice njihovega delovanja spodobi. Z nekaterimi med njimi smo se po odprtju razstave pogovarjali, kako bi ocenili teh njihovih skupnih 10 let delovanja. Ja, bilo je skozi zelo živahno, zanimivo, predvsem pa moram reči, da me je skozi navdihnilo za delo. Razstavljali smo že na mnogih krajih v Sloveniji in moram reči, da se dobro počutim v tej skupini. Mislim, da je bilo delo vseh 10 let, kar smo skupaj, dost korektno, kvalitetno, prizadevanja za še boljše, bolj kvalitetno stvarjanje so evidentna, tako da sem zadovoljen in predvsem pa to, da smo 10 let zdržali skupaj. Teh 10 let je tako hitro minilo, da skoraj ne morem verjeti. Vsekakor pa kvaliteta in pa te medsebojni odnosi so res obrodili sadove, tako da lahko rečemo, da je samo dobro in pa uspešno in upam, da bomo še naprej. Pa jaz bi rekel, da vsako leto, da smo začeli razstavljati v tej fakulteti za logistiko, mislim, da smo naredili vsako leto en korak naprej, glede kvalitete naših del, ne, tako da mislim, da to tudi prepoznajo naši obiskovalci, ker jih je vsako leto številčno več, ne, in da nam čestitajo za to razstavo in za dela, ki smo jih naredili. Likovna skupina Pro Tempore je nastala leta 2008 in združuje umetnike, ki sicer že deluje v različnih društvih. Med ustanovitelji je bil tudi pokojni Drago Medved, ki je v skupini za časa svojega življenja, takrat jih je bilo 9, med drugim tudi zapisal. Povezuje 9 ustvarjalcev, ki so že dalj časa znani na likovnem področju in imajo izkušnje z razstavno dejavnostjo in udeležbami na likovnih kolonijah in slikarskih ekstemporih doma in v tujini. Večina je za svoje dela prijela tudi številna priznanja in nagrade, pa tudi strokovne ocene umetnostnih zgodovinarjev in likovnih kritikov so izjemno ugodne. Pro Tempore pomeni začasno ali za določen čas. Ime se je utrnilo Božidarju Ščurku. Je zelo pomenljivo, kajti začasno ali za določen čas ima svojo specifiko.
Po vsebini delovanja je skupina stalnica, le po organizaciji in številu članov je minljiva in spremenljiva. Skupina ni društvo, nima statusa, ima pa nenapisana pravila etične drže, medsebojne spoštljivosti, a hkrati objektivne kritičnosti do dela. Tako je med drugim zapisal pokojni Drago Medved. Mi pa smo se z našimi sogovorniki še pogovarjali o njihovi skupno prehojeni poti 10 let. Kaj so v tem času morda pogrešali ali kaj jih je napolnilo zadovoljstvom? Dobro je to, da smo približno ista generacija, imamo enake misli, enake želje, ali podobne, ne enake, in seveda tudi, kar se tiče umetnosti, enake cilje. Skupina je imela prej 9 članov, pa počas prihaja do morda malo do osipa, tako da zdaj nas je še 7. In bomo verjetno razmišljali tudi, da bomo med se sprejeli tudi še kakšnega novega ali pa mlajšega člana in da popestri vse skupaj. No, vsekakor pogrešamo celjsko publiko, ker mi smo dejansko Celjani in si želimo prisotnosti tudi tistih, ki so zato poklicani, predstavnikov naše občine oziroma našega kraja. In prav to pogrešamo, drugače pa mislim, da naša publika je prisotna, tista, ki nam vsako leto daje še bolj, še več elana in pa zagona. Ja, to je težko napovedati, ne. Jaz mislim, koliko se bomo še družili, to je prioritetno druženje, da se dobimo, da kjero rečemo, da tudi skritiziramo kjerga, pa tudi nas drugi, ne. Ampak bomo videli, pač ne, ko bo eno leto na okrog, bomo se še dobili pred en mesec pred razstavo v tem istem prostoru, pa bomo videli, če se bomo še kaj predstavili javnosti. Razstavo likovnih stvaritev vseh 7 avtorjev neformalne likovne skupine Pro Tempore, Vlada Geršaka starejšega, Jurija Goca, Daniela Hrovata, Zorana Jošiča, Staneta Petroviča Čonča, Božidarja Ščurka in Ljubana Šege si lahko v avli Fakultete za logistiko v Celju ugledate še vse tja do konca januarja prihodnega leta. Toliko v današnjih minutah za kulturo na televiziji Celje, spoštovane gledalke in gledalci. Pa lep pozdrav do prihodnič.